Pozdravljeni, moje ime je Uroš in vi ste v Ave kuhinji za najboljše. Danes bomo za vas pripravili Ave pikančjo roladico. Super zadeva, pripravljena, odprete in spečete. Mi bomo to roladico danes pripravili z eno prekmursko tradicionalno jedjo, in sicer s koruzno zlevanko. Koruzno zlevanko lahko uporabljate ali sladko ali slano, se pravi za sladico ali kot prilogo. Mi jo bomo danes delali slano in kot prilogo. Običajno so te stvari narejene tako, da jih lahko date direktno pečiti. Ampak jaz pravim ne. Prej jih opečite, zato ker s tem preprečite nadaljnje izsuševanje v pečici. Torej, mi bomo tole prej opekli, potem jo dali pa kar v isti posodi noter pečiti. Tole bomo zalaufali ponvico. Paziti morate, če boste dali v peč pečiti v isti ponvici, da ni ročaj iz plastike. Oljčno olje si pripravimo, ne pretiravamo. Servirali bomo pa v omaki z orehi. Sicer taka lahka smetanova omaka z orehi bo. Oljčno olje je dosti toplo takrat, ko se posvetli, to smo že enkrat povedali. Torej, ta piščančja rolada je nadevana s sirom in pa šunko. Lahko bi jo, če jo sami delate, nadevate s poljubnimi nadevi, lahko z zelenjavo, z blitvo, s korenjem, ta je šunko in sirom. Tako, da je opečena. Rolada je približno opečena. S tem smo v bistvu zaprli zgornjo površino mesa, ostane bolj sočna. Dalje bomo pečli pečico na približno 180 stopinj za cirka 20 minut. Torej, v tem času, ko bomo mi pekli tole piščančjo roladico, bomo naredili koruzno zlevanko. Koruzno zlevanko bomo spekli kar v takih modelčkih za mafine. Lahko spečete tudi recimo v ognjevarnih posodah, lahko spečete v pekaču, ni noben problem. Mi, ker bomo delali posamezno porcijsko, bomo spekli v takih le malih modelčkih. Za koruzno zlevanko bomo uporabili koruzno moko, kislo smetano, jajce, pecilni prašek, sol in pa kanček mleka. Masa pride srednje gosta, običajno dajo kvas, mi bomo dali pecilni prašek. Ne bomo pretiravali, recimo eno tretjino zavojčka dovolj, dober deci mleka, jajce, pol žlice kisle smetane in pa sol. Pri tej zlevanki bi lahko dali noter še marsikaj drugega, tukaj ste omejeni sami svojo domišljijo. Lahko date baziliko, lahko date korenček, lahko date pesto, česarkoli, noben problem. Da se nam pa koruzna zlevanka ne bo, ker je koruzna moka suha moka, bomo dodali pa še oljčno olje. Lahko dodate tudi maslo, lahko dodate margarino, lahko dodate svinjsko mast, po želji. Zlevanko bomo dali peči v pečico skupaj s piščancem, pekla se bo približno 10 do 15 minut. Tako da, če smo približno pravilno tempirali, bomo dali vse naenkrat ven iz pečice. Naša piščančja rolada se je spekla v pečici. Ko jo boste dajali ven, paste na ročaje, da se ne boste spekli, ker so vroči. Hkrati smo pa spekli tudi našo koruzno zlevanko. Naj meso odstoji par minut. Takole. Zdaj bomo pa na temu, kar je ostalo, vzeli takole pest orehov. Takole. Rahlo nasekljali. Ne bomo jih pražili. Samo pregrel, zalili jih bomo sladko smetano. To je to, pustili, da se zadeva prevre. V tem času, ko bomo mi razrezali piščanca, bomo pustili omako, da se pripravi do konca. Ali bomo tole zlevanko iz modelčkov ven. Pri omaki lahko naredite kjerokoli omako želite. Osnova je v posodi. Lahko naredite s pestom, lahko naredite gobovo, lahko naredite z jurčki,
lahko naredite vinsko omako po želji. Mi smo se danes odločili za smetanovo z orehi. Morate paziti na vrvico, da ne boste kakšnemu servirali zraven. Je pa fajn tale vrvica, lepo drži roladico skupaj, da vam ne, v pečici ne gre narazen. Obdrži zelo lepo obliko. Zdaj, če imate slučajno doma sondo, se pravi iglo, s katero nadzorujete srdečno temperaturo, pri piščancu mora biti običajno nad 80 stopinj. 80 in več. Ok. Omako bomo po potrebi dosolili. Takole. Dali bomo par kapelj belega vina, da ublaži težek okus sladke smetane. Za barvo bomo dali par cvetov žafranike. Krožnik smo zaključili. Zrezali smo našo zlevanko. Lahko bi dali kot samo kolaček. Bomo malo rukole. Zberemo najlepše kose, tako da se lepo naložijo gor. A vidite, kako je lepa rolada. Malo bučnega olja. Takole. Krožnik je pripravljen. Zraven vam bomo ponudili Marof vino Sauvignon, belo vino. Okay. Piščančja roladica v orehovi omaki s koruzno zlevanko je pripravljena. Dober tek želim.